posledice naše odločitve so predvsem zadnje kadrovanja Slovenskega državnega holdinga v NLB-ju pri imenovanju vsaj 3 nadzornikov, ki so po našem trdnem prepričanju sporni, predvsem z vidika tega, da so bili v preteklosti nekoč že v vodstvu NLB-ja in so tudi nenazadnje soodgovorni za nastalo bančno luknjo. In takšni ljudje po našem prepričanju ne morejo več sodelovati nikoli več v katerikoli bančni instituciji, v vodstvu bančne institucije. Zaradi tega smo pripravili predlog, predlagamo, da Državni zbor opravi razpravo in sicer o tem, da se naredi tako rekoč v narekovajih bančno lustracijo. Vsi tisti, ki so nekoč, ponavljam, sodelovali pri nastajanju bančne luknje, bili na odgovornih položajih, ne bi smeli več zasedati odgovornih funkcij v slovenskem bančnem sistemu. Na ta način bi predvsem upravičili oziroma povečali zaupanje davkoplačevalcev v slovenski bančni sistem, da tisti dejansko, ki so soodgovorni za bančno luknjo, ki smo davkoplačevalci sanirali v višini 5 milijard evrov, končno odgovarjajo. Danes temu ni tako, obratno, tisti, ki so kopali bančno luknjo, danes so imenovani nazaj na odgovorne položaje.